Moje ime je Lada Zej, jaz sem iz Zveze društva upokojencev Slovenije. Starejši ljudje pogosto pozabimo jesti. Zakaj je zraven velikih samopostrežnih trgovin vedno restauracija? Zato, ker jim hrana ostaja. In oni tisto gnilo korenje malo grižejo, malo ga skuhajo, pa pa ti to pojeste. Eni recepte znajo indijske, kitajske polne, ojojoj, še bi izgovoriti ne znajo manj čmelov, a buhtelj ni tak lepa slovenska beseda. Jo skoraj več ne slišiš. Veste, dolgo nisem vedela, kaj pomeni poskrbeti zase. Kolikokrat rečemo, da smo ovenjeni? Rože zalivamo, sebe pa ne. Dajte pred sebe zjutraj. Kuhanje opere stres in prežene samost. Danes vas bi rada navdušila, da bi ponudili naprej skozi vojn in izgled. Tu se reče, mesenje kruha brez rok, samo s kuhavnico. Eno četrtino od kvasa in bo vseeno vzhajalo. Če si vzamete robčka, jaz vam z velikim spoštovanjem dam zdaj ta kruhe. No, jeste marmelade, kaj če ste imeti čespe? Mi smo mogli imeti marmelado, če ne, nismo imeli cukra. Po ribe se gre skladilno torbo. Sardone in agone jemo ko banane. Po dolžini in pojemo tudi repek. Jaz dam mrzlo česen, mrzlo olje na mrzlo štedilnik. Ker je riba bela, gre bela čebula, ne ona temno rdeča. Jaz sem kupil na ekološki tržnici čas, pa kašen brunda, kakje je kilo moke, koruzne 2,20 €. In pa gre na kapučin, da je 4 €. Ekološka suha zelenjava, odlična je. V prodek, zakaj pa ne? Mi ne dodamo v našo zamrzovanje ni česar. Na lastno odgovornost jemo s pretečenim rokom. Pojest najkasneje v enem mesecu. Če je v vrečki une, ki zdaj niti za skrinjo ni, zdaj vse za gospodinstvo. Mora biti vrečka, kjer ima trda in ima, treba napisati, kdaj sem dala. Pri fižolu se mora ustaviti, fižol je treba namakati v hladilniku. Če ne se peni, koga kuhate. To je beljakovina kot meso. Ga je treba skuhati, da je razkuhati. Fižol mora početi v loncu in ne v trebuhu. Mladi ne znajo kuhati. Nimajo časa delati jedilnikov. Mladi nočejo, da nosite tisto, kar oni nočejo. Eno rihto, kdo hoče še kaj naj si kuha, naj si kupi. Včasih je bila mineštra, ma še vedno je. Kdor je lačen, si vzame dvakrat. Važna so načela. Nikoli segrevati olja in kuhati domačo lokalno prehrano.